Za konec pa se še malo pomudimo v okolici Bodenskega jezera. Po hitrejšem ogledu slapov Scheidegger, kot so sicer pričakovali, so imeli naši popotniki še dovolj časa, da so se odpravili proti težko pričakovani atrakciji Skywalk, katerega ogleda so si najbolj želeli otroci, tisti najmlajši kot tudi starejši. Prijetno utrujeni in dobro razpoloženi so naredili posnetke, ki sledijo in smo jih ravno zaradi njihove narave uvrstili na konec, saj so bolj podobni tako imenovani skriti kameri oziroma smešnicam. Prijetno smejanje vam želim in lep pozdrav do prihodnjič. Okolica Bodenskega jezera poleg naravnih danosti nudi veliko atrakcij za popestritev turistične ponudbe. No in tudi naša ekipa je na priporočilo gostiteljev obiskala edinstveno kreacijo imenovano Skywalk ali po naše hoja po nebu. Navigator karavan, ja? Kommen nach Slovenija, kommen hier in Deutschland. Ich lerne slovenische, ja? Aber sehr gut spreche Deutsche, ja? Tschüss. Do samega vhoda so se z bližnjega parkirišča povzpeli po zmerno strmi pešpot. Kot vidite, še vedno polni dobre volje in Janezovih štosov so obstali pred vhodom, ki je bil na žalost že zaprt. Kako? Saj ura šele nekaj čez peto. Zaprli naj bi ob šesti. Želeli bi povdariti, da smo danes hoteli samo od zunaj vse te stvari pogledati, jutri pa gremo obiskati to prečudovito zadevo, atrakcijo. Dobro, da še nekaj povedati, to sem se spadnil, tukaj kaj eno vse znala. Se je res, da veliko vem, ampak nisem tam edini. Na svet ekipe vse atrakcije se za zadnje obiskovalce zaprejo že uro prej. Tako kot vedno pa so znali razočarani, hitro spremeniti v en sam brezmejni humor in smeh. Marke čupo. Dar je nekaj leks na kameri. Mirno. Mi v moški smo skakali, sam jaz se bojim, da se bliti ena tele na sabo. Viražnič bi. Jaz bi se Karažnič gor na sabo. Ajde, gremo. Nami, torbica. Ja, ne, torbica. No, aj se so sam štiri pasporti noter, pa štiri, pa 5 milijonov evrov, pa tako, gori se pi. Ne, ne me pustiš v avto, ja. Sej to, mi to. Naši producenti in TV3 že resno razmišljajo o novi humoristični nanizanki z ekipo navigatorja v glavni vlogi. Ja, ne, če daš tisto, veš, če daš Bobi Pančke. Po povratku na parkirišče je Janez prišel do neverjetnega odkritja. Namreč grafika v obliki črke C pomeni naziv podjetja Karado. No, najbrž tega niso vedeli niti v samem podjetju Karado. Želite kaj, prosim? Ja, eno pivo. Pa špricer, prijatelj. Pa špricer, naj kakšen alkohol. Ne pivo. Ne, ne alkohol, samo špricer. Misliš, ne alkoholni špricer? Ja. Ne alkoholni špricer. Okay. V kraju Algau se na 1000 metrih nadmorske višine skriva 540 metrov dolga, unikatno in tehnološko dovršena konstrukcija. Ta nas popelje na sprehod po atraktivno speljanih prehodih, brveh in stolpičih. Z ptičje perspektive vam atrakcija omogoča nepozabno doživetje. Za romantične duše pa se na določenih razglednih točkah in stolpih višine skoraj 40 metrov razprostre prečudovit pogled na samo jezero ter ob jasnem vremenu na daljne in bližnje vrhove Alp. Na koncu najpogumnejše pričaka tobogan, nekoliko manj pogumni pa se spustite na tla z dvigalom. Najmlajšim in mladim po srcu so na voljo razna igrala in adrenalinski parki različnih težavnostnih stopenj. Naša ekipa si naslednjega dne žal ni mogla ogledati atrakcije, saj jim je to onemogočilo obilno deževje.